Več kot le besede. Fantasyjeva družba največjih. Lepo pozdravljeni, spoštovane poslušalke, dragi poslušalci, zopet v družbi največjih. Tokrat pred mikrofonom gostimo trenerja rokometnega kluba Gorenje Velenje, Branka Tamšeta. Lepo pozdrav, Branko. Lepo pozdrav sem iz Radia Fantasy. A zdaj, če se dotaknemo najprej tvojih začetkov, zakaj rokomet, zakaj ne nogomet, košarka, tenis, karkoli drugega? O baletu najbrž nisi nikoli niti razmišljal. Jah, ne, sigurno da. Nekako, ko sem bil še otrok, bi rekel, sem se preizkusil v vseh teh športih, ki si jih naštela, razen v baletu. Moram reči, da tudi vzporedno s tem sem, se pravi športom, ki sem ga imel že od malega, izjemno rad, je nekako v naši družini tudi, bi rekel, nekako naša družina je usmirjena po atiju v glasbo, zato sem tudi vzporedno s tem nekako obiskoval glasbeno šolo, se pravi klavir in bobne. Ampak moram priznati, da mi to ni najbolj dišalo, zato sem se, bi rekel, posvetil v športu, dočim moj brat pa je uspešen v glasbi. Tako da za rokomet sem se nekako odločil pri 10 letih. Moj učitelj telesne vzgoje, se pravi telovadbe, Miro Požun je bil, vemo, da vrsto let trener rokometnega kluba Gorenje in nekako me je on navdušil za rokomet in potem sem jaz z rokometo nekako ustrajal in ustrajam še danes in mislim tudi nadaljevati še v rokometu. Jaz, ko sem se malo pripravljala na tale intervju, sem govorila tako s tvojimi bivšimi soigravci, tudi navijači in tebe se velika večina zapomne kot igravca, ki je bil znan kot specialist za pomembne tekme. Recimo, odločil si tekmo za slovenski pokal v Škofji Loki leta 2003, takrat je Velenjsko Gorenje edinkrat tudi dobilo slovenski pokal. A to pomeni, da ti pod takšnimi pritiski še dosti bolje delaš in zadevaš gole? Jah, ne vem, pač meni je bila sigurno vsaka tekma v moji karieri poseben izziv. Nekako jaz moram reči, da športnik ne sme čutiti nekih pritiskov pomembnosti, čeprav pritiski normalno, da so. Ampak jaz moram reči, da pač vsako tekmo sem vzel po svoje, probal čim bolj odmisliti, bi rekel, vse tiste stranske dejavnike, se pravi, a je zdaj bilo neodločeno, ali smo mi vodili ali izgubljali. Si pa tudi najmlajši trener, zdaj, če govorimo o Ligi prvakov, ekipo vodiš zelo uspešno, za kar ti seveda čestitamo. Je bilo težko prevzeti to delo in pa hkrati tudi odgovornost, zdaj ne glede na to, da tvoji papiri govorijo drugače, ampak o tem danes ne bova debatirala? Jah, najprej hvala za čestitke. Ja, rekel bom, da je pač vse to se zgodilo čez noč, čeprav že v lanski sezoni sem nekako upravljal večji del sezone vlogo trenerja na klopi. Od letos, od nekako od 1. januar naprej pa moram reči, da mi je uprava, se pravi rokometnega kluba Gorenje z direktorjem Ostreličem na čelu zaupala zelo zahtevno, bom rekel, mesto in odgovorno trenerja prve ekipe rokometnega kluba Gorenje, Velenje. Vemo, kaj ta klub pomeni, ne samo v slovenskem prostoru, tudi v evropskem merilu. Sigurno, da je to, bom rekel, po eni strani velika čast za mene, da mi je klub to zaupal, po drugi strani pa ena velika obveza. Toliko v prvem delu, kaj kmalo se vrnemo. Več kot le besede. Fantasyjeva družba največjih. Še vedno se danes v družbi največjih pogovarjamo s trenerjem rokometnega kluba Gorenje Velenje, Brankom Tamšetom, in v prvem delu sva govorila o tem, da se v baletu res da nisi poizkusil. Je pa dejstvo, da si s svojimi bivšimi soigravci veliko trenutkov preživel skupaj tako na igrišču kot izven igrišča in slišala sem, da pa vseeno imaš rad ples in da si v Belorusiji po tekmi celo šel plesat z eno skupinico deklet. Kaj te je takrat prijelo, kakšen je bil njihov odziv? Ne bi rekel glih balet, ampak nekaj taga, ne vem, nekaj mi je pičilo in naenkrat sem se znašel v točki, ki je trajala, bom rekel, enih 40 sekund, potem pa moram reči, da so me, bom rekel, beloruske gorile nekako odnesle z prizorišča, tako da smo potem, v bistvu sem sam reševal sceno, ker so igralci v tistem trenutku pozabili na mene. No, jaz sem slišala še za eno zgodbico, ki se tiče Ribna in Bleda, v katero je upleten tudi tvoj brat Dejan, zgodila se na golf igrišču. Veš, zakaj se gre? Ja. To je bilo, ko sem bil star 8 let, smo šli na Bled, tako kot gre vsaka skupina, ko je tam en dan izlet na Bled in igrali smo mini golf, nekako sem se, bom rekel, nespretno postavil pod palico brata Dejana, ki je zamahnil vso silo in me udaril po očesu. Tako da sem, moram reči, da mi je oko zaprlo in sem bil potem vseh tistih naslednjih
5 dni, bom rekel, sem hodil po ribnem s plavim očesom. Si mu kdaj to vrgal pod nos? Ne, ni bilo namirno, tako da... Se je dobro rešilo. Ja, vsekakor. Slišala pa sem tudi, da ne glede na to, kako uspešen tabornik si bil in tudi ustrajen tabornik in da sicer si prej dejal, da ti je žal, da se ne moreš več udeleževati teh taborov, pa zdaj v zadnjem času dosti raje bivaš v hotelu s 5 zvezdicami kot pa v šotoru. Pa se jaz s tem glih ne bi strinjal. Si pa mislim, kam pes tac molim. No, potem pa kar povej. Verjetno je to iz enega, bom rekel, letovanja, ko smo šli z prijateljem Boštjanom Kavašom nekako na Korčulo in potem iz Korčule po Dalmaciji, pa smo imeli s seboj tudi šotore, nekako smo tudi kupili tele napihljive blazine, ki pa nažalost moja nova ni delovala in tako sem prespal, bom rekel, 2 dni na brisačah in na koreninah, morda zaradi tega, da imam rajši hotele kot šotore, ampak jaz imam rad šotore, vsekako. No, te zgodbe do tega trenutka nismo poznali, vseeno pa hvala, ker si jo delil z nami. Ja, sem mislil, da ste vedeli, pa zato sem povedal. Ne, Branko, hvala lepa ti za tale pogovor. Jaz ti želim res veliko uspehov, seveda v imenu celotne ekipe Radia Fantasy pri vodenju rokometnega kluba Gorenje Velenje oziroma ekipe in pa seveda tudi privatno. Ja, najlepša hvala in en lep pozdrav pa vam tudi čim bolj uspešno in pa čim bolj, bom rekel, dolgo in pa zvesto publiko po celi Sloveniji.